Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovorila na vprašanje, kaj narediti v primeru, ko se pojavi avtoimuno obolenje. Dejansko bo to odgovor tudi za vse tiste, ki lahko nastane tudi rak, ne nazadnje, ampak dotično vprašanje, ki sem ga dobila, pa je. 18 let imam obsežno endometriozo, tudi na črevesju, imam težave z ščitnico Hashimoto, s hipotiriozo, in sem cele dneve v službi, v stresu sem in zelo hitro se vznemirim. No in v glavnem, kaj v tem primeru svetovati, ker dejstvo je, da gospe se je porušil sistem, da ob najmanjšem stresu odreagira in je to tako, kot bi potres imela ves čas v sebi. Moramo razumeti, da naše telo potrebuje za nekako osnovne funkcije določena hranila. In vsi tisti, ki mislite, da, zdaj mi tudi ena gospa napisala, je rekla, da dolg časa je mislila, da pač biznis s prehranskimi dopolnili je dejansko biznis in tudi dejstvo je, da je. Sploh recimo, če pogledate, glede na to, da jaz sem Minka in nekdo se je spomnil narediti blagovno znamko z imenom Minka, prehranska dopolnila Minka so tako slabe kvalitete, da jih jaz ne bi dajala niti mojemu kožu, niti muckam. Dejansko, to ni primerno za uživanje. Res ne. In dejstvo je, da mnogi, ki imajo prehranska dopolnila, zade masno štejejo denarje, pač nevednost ljudi. No in danes vam bom govorila o tem, na kaj morate biti pozorni, ko se pojavijo zdravstvene težave, ker tukaj jaz pravim, zdravstvo ima prav, ko včasih rečejo, ne, ker ljudje zbolijo za rakom, potem pa gre in pokupi vse, kar obstaja. In rečejo, nobene stvari ne jemati. Seveda, zato ker več škode naredimo, če jemljamo umetno. Je bolj pametno pol nič jemati. Zato pa morate biti pismeni, da razumete, kaj sploh jemljete. Zdaj, če pogledamo, pri avtoimunih obolenjih je prva stvar, ki je hudo pomankanje, je D-vitamin. D-vitamin, vemo, da je to sončni hormon. Sončni hormon ga dobimo tako ali tako preko kože, ampak v zimskih mesecih ga ne dobimo nič. Tako da vsekakor priporočam čez 1000 mednarodnih enot D-vitamina. V tem primeru, če se pojavijo avtoimuna obolenja, lahko tudi 5000 mednarodnih enot D-vitamina. To pomeni, da lahko si kupite kapeljce, lahko pa tudi vzamete ferment, to je zdaj nov izdelek, veganski D-vitamin, 3 tabletke pridejo 1200 mednarodnih enot. In to je prva zadeva. Zakaj govorim o tem, da je to tako zelo pomembno? Tisti, ki ste prebrali knjigo, ko ima življenje žur, sem noter pisala o avtoimunih obolenjih in prva stvar, ki manjka človeku, ki ima vse te težave, kar je ta gospa napisala, in potem sem pa dobila še drug mail in ta druga gospa pa razlaga oziroma piše, kakšne vitamine bi morala jemati mama, ki se je porušil imunski sistem, zbolela je za rakom na prsih. In dejansko je v obeh primerih prav isto, velike količine D-vitamina je prva zadeva, druga zadeva, kar pa absolutno pomaga, je pa trojček. Karotenoid, flavonoid in kruciferus. Zdaj pa, kaj je ta zadeva, kaj je ta trojček? Trojček je v bistvu, to so prehranska dopolnila rdečih barvil iz korenja, paprike, paradižnika, jagodičja, karotenoid kompleks. Na eno kapsulo dejansko pride približno 1,5 kila korenja paprike paradižnika. No, res vam zdaj tukaj za pokazati, za tiste, veste, ker te stvari nam rekla, da so pocen, ampak ena taka stvar, ki je pa primerna skoraj za vsakogar, je pa Provitality Plus. No in noter je tudi en karotenoid, to je v bistvu takole takale kapsula pride, a vidite, in na eno kapsulo je dejansko 1,5 kila tega rdečega, oranžnega in tako naprej. No, tako da za tiste, ki imate vnetje mehurja, ki imate težave z vodnim delom telesa, ki vam zastaja limfa, flavonoidi, tudi v enem od zadnjih videov sem govorila o flavonoidih, o borovnicah, o brusnicah, zaradi tega, ker to lahko dajete v vaš smuti, recimo borovnice, ampak v tem primeru, če imate pa kar naprej vnetje mehurja, ali pa če se vam poruši imunski sistem, pozamete flavonoide kot prehransko dopolnilo.
Zakaj sem jaz sama tako navdušena nad podjetjem Neolife? Veste zakaj? Ker vedno pri vsaki zadevi, ko pride na tržišče, kot je zdaj recimo D3 vitamin prišel, je vprašanje, ali je to v naši naravni prehrani, kot mi ljudje. In vemo, da recimo ne za D-vitamin, ampak za flavonoide. Flavonoidi se nahajajo v borovem lubju, ampak borovo lubje ni bilo nikdar v človeški prehrani. In če berete Ašiča, v Ašičevi knjigi piše, da če jeste borovo oziroma če pijete čaj iz borovega lubja, to povzroča vnetje sluznice. In lahko je še ne vem kakšen preparat iz tega narejen, na dolgi rok lahko povzroča. Ni raziskano, ni v človeški prehrani. Glede, modrost naših prednikov se sigurno pozna potem, da so vedeli, zakaj določena stvari se uživa. No in zdaj tukaj, če gledam tale veganski D-vitamin, narejen je iz gob, to so kukmakri so noter. In to mi je bilo tako zanimivo. In še ena stvar, zdaj sem končno prebrala deklaracijo, notri je silicij. O siliciju sem pa že tokrat govorila in silicij je pa tisti, ki je ključen do tega, da se zmanjšajo avtoimuna obolenja. Seveda, lejte, tisti, ki jih imate, pejte prebrati knjigo, ko ima življenje, žurim, boste točno razumeli. Po eni strani D-vitamin, po drugi strani silicij, naslednja stvar, kar je potrebna, seveda vse tisto, kar čisti vodni del našega telesa, to so flavonoidi, in tisto, kar je še potrebno, velike količine omega-3. Omega-3 s hrano jo skoraj da ne dobimo in če se vrnem na ta prehranska dopolnila Minka, oni prodajajo laneno olje v kapsulah kot omega-3. In dejstvo je, da ljudje, nevedni ljudje, ne vejo, da ne potrebujejo lanenega semena v kapsulah, ker ga lahko sami dobite samo s tem, da zmeljete laneno seme. To je ALA maščobna kislina. ALA maščobna kislina jo pa tako dobimo dovolj s hrano, ker je v bučnem olju, ker je v olivnem olju, ker je v vseh hladno stiskanih oljih. In ne rabite še dodajati še posebej velike količine ALA maščobne kisline. Druga stvar pa je EPA, DHA, DPA in tako naprej, družina omega-3. Čim več jih imate drugih vrst, bolj se bo zmanjšalo vnetje in bolj se bo zmanjšalo avtoimuno obolenje. In tukaj lahko govorimo tudi o razraščanju sluznice v trebušno votlino, o težavah s ščitnico, o raku, da ne govorimo o demenciji, depresiji in kup drugih bolezni, ki jih pridelamo pač dejansko zaradi pomankanja hranilnih snovi. No, tukaj zdaj želim pokazati omega-3, ki jo jaz uporabljam. Ja, družina 8 različnih omeg, ki deluje na čilost možganov, na sklepe, na gibčnost. In zdaj, če jaz sebe pogledam, pri 50 letih dejansko sklepe imam gibčne, dobro se počutim in kar je najboljš pri omega-3, topi maščobo na trebuhu. Zdaj pa, če grem mečkam še naprej. Pri avtoimunem obolenju ščitnice pa ljudje, ki imajo že zdravila, morajo biti s prehranskimi dopolnili zelo previdni. Zaradi tega, ker pač ta zdravila, ki jih uživajo, ki spodbudijo delovanje ščitnice, že spodbujajo. In če vi začnete z velikimi količinami B-vitamina, se lahko zgodi, da vam dodatno začne ščitnica še pospešeno delovati, kar ni dobro. V tem primeru, kdor ima težave s ščitnico, mu priporočam samo eno kapsulo formule 4, nič več, ali če vzame betagard, eno kapsulo. Ne sme preveč, ne sme niti 2 vzeti, zaradi tega, da ne pride do predoziranja. Veste, ker zdravila delajo po svoje in so pomembne kombinacije. Ne, da kar zdaj sipaš neke vitamine v usta, predvsem lejte, če se boste držali tega, kot piše v navodilih. Če piše recimo omega-3, navodilo 3 na dan, vzemite 3 na dan. Zdaj vam pa povem, kdaj pa lahko več vzamete omega-3. Omega-3 lahko vzamemo takrat več, ko so že v telesu vnetja. Recimo, vam povem primer iz mojega življenja, oziroma ne toliko iz mojega, kot iz moje družine. Hčerka je zbolela po cepljenju pred vstopom v prvi razred
na cepivo hepatitis B je dobila reakcijo. Dejansko otroke pred vstopom v prvi razred cepijo proti spolno prenosljivi bolezni. Ko sem potem, že ko je bila že reakcija, seveda spraševala zdravnico, zakaj, ker hočeš imeti odgovore, je rekla, da je zaradi tega cepljenje potrebno, ker veste, otrok se lahko igra v parku in se zbode z iglo od narkomana. In moje vprašanje je bilo, ok, recimo, da se moji otroci res igrajo v parku, kjer so igle od narkomanov, če se zbode, ali mojega otroka ponovno cepijo? In odgovor je bil ja. No ja, kakorkoli že, ne borim se proti, ampak ena stvar pa je, da smo hčerko sestavili skupaj, je trajalo nekaj časa in ni bilo enostavno. Zato, ker je imela tako hudo reakcijo, da dejansko 6-letni otrok ni hodil. Na mestu uboda je imela gnojno bulo, obnohtnica se ji je vnela, imela je hude glavobole, sklepe je imela vnete. No in prav to, kar vam želim povedati, kako vse to deluje pač na jetra tudi. Zanimivo je, ne? Ko nam slabše delujejo jetra, se uname obnohtnica. Ko jetra delujejo slabše in ko imamo pomankanje B vitaminov, nam začnejo pokati ustni kotički. Ko nam jetra delujejo slabše in ko imamo pomankanje B vitaminov, postane suha koža, luskasta koža. Tisoč in ena zadeva in recimo zadnje sem za eno gospo govorila, ker rekla, ona ima modra ženska je, gospa Marjeta Miklavčič, o ne bom še veliko povedala v bodoče, je rekla, da prav jetra se čistijo preko nohtov. In sem razmišljala, kako pametno. Ja, kdor ima razbrazdane nohte, mu telo sporoča premalo železa. Seveda železa potrebujejo naša jetra, da potem obnavljajo lahko kri. Tudi slabše delovanje vranice. Ne? Ampak dejansko, nohti nam kažejo, ravno tako kot jezik, da je nekaj narobe v našem telesu. No, zdaj pa, če grem nazaj na ta vprašanja, se pravi, gospa je ves čas v stresu in se zelo hitro vznemiri. No in tukaj je pa pokazatelj hudo pomankanje B vitamina. B vitamin, da se veže, potrebuje tudi ostale minerale, predvsem kalcij. Kalcij veže B12 vitamin. Tako da rekla je, da že uporablja kalcij magnezij z D3 vitaminom in vitamin C, se pravi, ima dve škatlice že, zraven vsekakor v tem primeru omega-3 in veganski D vitamin. No, to je ena taka kombinacija. Lejte, sprašujte. Če vam bom le lahko odgovorila, vam bom pomagala do vašega zdravja, ker v 30 letih oziroma skoraj 30 letih, kar se ukvarjam s tem, da pomagam ljudem pri zdravju, se je nekaj zdravja, nekaj zdravja in znanja nabralo. In če vam s tem mojim znanjem lahko vsem mečkem pomagam, lejte, vi sledite svojemu občutku, ne strahu, ampak vodstvu in se lahko tudi v vsakem trenutku iskreno vprašate, a je to za mene. Še eno zadevo, tudi pri vitaminih se lahko z mišičnim testom vprašate. Recimo, če jaz zdaj zase vprašam, ali je D vitamin vegan D, se pravi veganski D vitamin primeren za mene in če roke prekrižam in se vprašam, ali moje telo potrebuje vsaj 3 kapsule D vitamina. Moj odgovor je absolutno ja in jaz sama to čutim, ja, moje telo to potrebuje. In tudi vidim, da ko so poletni meseci, jaz kar cvetim in se trudim, da cvetim tudi čez zimo. Ampak dejstvo je, da je potrebno mečkem več spanja in morbiti mečkem več vitaminčkov, da smo v enaki formi kot čez poletje. Tako da, ja, taka je zima, dejstvo je, da smo skoraj da narejeni za zimsko spanje, pa ga ne spimo, ne? In dejstvo je, da naše telo pa rabi hranilne snovi. Tako da danes vprašanja, odgovori na vprašanja, še kakšen tak video bom posnela za vas, ki se sprašujete, kako pride do boljšega zdravja. Želim vam pomagati in ja, sprašujte. Imejte se radi in skrbite za sebe.